Razstava Geslo Grafika je najvidnejši del evropskega projekta, ki ga vodi 6 partnerjev iz 6 evropskih dežel. Mednarodni grafični likovni center je vodja tega projekta. Partnerji v projektu pa so še Hablar en Arte iz Madrida, Muzej sodobne in moderne umetnosti iz Reke, Talinški trienale, Trienale grafike iz Krakova in pa Franz Masariel Centrum iz Kasterleja v Belgiji. Razstava začenja svojo krožno pot po vseh 6 deželah v Ljubljani. Pripravilo je razstavo 6 kustosov, vsak od njih je izbral po 4 umetnike. Pri izbiri tematike so bili kustosi popolnoma svobodni. Izbor ne bi odražal njihovo osebno ali pa institucionalno izkušnjo. Rezultat teh napotil je torej ta razstava, ki je na nek način izjemno heterogena, kar je pravzaprav logično, saj pod isto streho združuje 6 različnih konceptov, in zelo različne prispevke umetnikov, ki vsak na svoj način distribuirajo ideje.